V tistih ključnih trenutkih nisem razmišljala o medalji. Prisotna je bila le jasna misel. Ni odstopa. Moja zgodba še ni končana. Ni še konec. Življenje ti naloži le toliko bolečine, kolikor jo lahko preneseš. In potem pride tisti tvoj trenutek, ki ga zagrabiš z obema rokama. Zasluži si to. Nihče ti tega ne more vzeti. Vse je v tem, da ne odnehaš, da poskušaš. Je mogoče, le boriti se je potrebno. Ne bo lahko. Sploh ne bo lahko. Ampak legende se borijo.